to, da zapustite vodilno mesto v gibanju odločili tudi zaradi prihajajočih predsedniških volitev? Ne, iz razlogov, ki sem jih obrazložil. Pa razmišljate kaj o tem, da bi ponovno kandidirali ali to izključujete? Nič ne razmišljam in tudi nisem zato danes tukaj. Zadnji čas se razburja tudi nekaj informacij v zvezi z Sovo. Samo v gibanju. Gospod predsednik, ali morda pišete kakšno novo knjigo? Res je, kako ste uganili? Kakšno temo? Pa kdaj bo išla? Moramo še malo počakati. Najprej napišem. Ampak na kakšno temo pa lahko poveste? Tudi naslov še ni dokončen. Se veste, to se potem na koncu vse naredi. Gospod predsednik, lani je bilo na občnem zboru gibanja, vse zdelo se tako precej več ljudi, kot jih je danes tukaj. Kaj to pomeni pravzaprav? Kako to razumete? Kako bi rekel, tudi v svojih najavah, že na rubriki na spletni strani sem nekako poskušal dekuražirati, če tako rečem, tiste, ki imajo drugačne predstave v gibanju, ki so morda pričakovali kaj drugega. In da pridejo res samo tisti, ki želijo delati na teh ciljih. In pa tudi to, da je občni zbor predvsem formalnega značaja, da ni nekega drugega pomena. Predvsem politikov ni letos več, ne? Ja, hvala Bogu. Ali se obeta kakšen nov prevod vaše knjige? Oziroma vaših dosedanjih knjig? Ja, upam. Se dela na tem. Kakšen predsednik bo gospod Pejovnik, po vašem mnenju? Mislim, da zelo dober. Že sedaj je bil zelo aktiven in z ekipo mladih se je odlično ujel, tako da se med sabo zelo dopolnjuje. Ali lahko podleže kakšnim političnim pritiskom? Skušnjavam? Mislim, da ne, nikakor ne. Ali če boste slučajno kandidirali za predsednika države, pričakujete, da vas bo gibanje podprlo? Gibanje nikakor nima takih ciljev, nima takih namenov, ni bilo za to ustanovljeno. Jaz mislim, da je to že dovolj jasno. In če bi malo sestavljali elemente in dejstva, bi sami lahko prišli do odgovora, kaj bo z volitvami, ali bom kandidiral ali ne. Gospod Drnovšek, ali imate kakšen nov recept za peko kruha, ali ste pogruntali? Ne, nimam nobenega. Kdo bo povedal? Kdo bo povedal za statut? Miro. Vi ste kot aktivni član lahko zraven. Če so mediji zraven. Pejovnik, kako se počutite kot novi predsednik gibanja? Tako kot prej. Kakšne so vaše prve 3 naloge, ki jih boste opravili zdaj, ko ste postali predsednik? Jaz sem v gibanju bil ves čas aktiven, zato novih nalog nimam. Imam pa 2 nalogi, ki jih je treba v kratkem času narediti. 22. aprila se končuje akcija sajenja dreves in 13. maja pohod proti lakoti. To sta 2 nalogi, ki jih je treba operativno izpeljati. Kako boste privabljali nove člane? Z uspešnim delovanjem. Kadar bomo izbrali tiste akcije, ki se bodo ljudem zdele primerne, ki jih bodo spodbujali k delovanju, bodo prišli sami. Nabirati se jih ne da. Ali boste pisali tudi vi na spletnem portalu gibanja? Prav gotovo bom kakšno svojo misel tudi zapisal. Naredili, jaz bom število članov ocenjeval potem, kako se nam bodo pridruževali na akciji. Sem kamer ne odhaja. Vi ste že danes? Ne. Ja, gospod Pejovnik, zanima me, kako vidite prihodnost gibanja zdaj potem, ko se je gospod Drnovšek poslovil z vrha? No, gibanje je seveda občutljiva bilka in delovalo bo predvsem z dobrimi programi, skratka s takimi programi, ki bodo ljudi pritegnili. Mislim, da te programe imamo, nesporno pa velja tudi tisto, kar sem v svojem govoru povedal. Janez Drnovšek bo gibanje kot osebnost še vedno povezoval. Vi ste bili lani tudi na občnem zboru prvem na Turjaku, ne? Da, bil sem. Ali so se vam uresničila pričakovanja, kaj bo gibanje počelo v tem letu?
Meni so se do visoke mere, pravzaprav tako bom rekel, prepričan sem, da je gibanje svojo vlogo upravilo. Mogoče bo treba ocenjevati uspešnost gibanja predvsem po množičnosti v akcijah, ki jih bomo organizirali. Danes prav množično tukaj ni bilo, ne? Mislim, da ta občni zbor tudi ni bil od vsega začetka neorganiziran kot nek množičen shod, da je bil v resnici srečanje, da se upravijo formalnosti, ki jih je potrebno upraviti. Prepričan sem, da bo 13. maja, ko bo v Ljubljani in v Mariboru pohod proti lakoti, da se nam bo pridružilo veliko število. Hvala lepa. Gospod Bojevnik, ali ste vi tudi vegetarijanec? Ne. Ali pečete sami kruh? Ne. S čim se potem ukvarjate za svoj hobi? Ob sobotah kuham govejo juho. Pa predsednik to ve. Zakaj pa ne? V gibanju smo zelo različni ljudje. A nam lahko samo poveste, kateri so konkretni 3 dosežki, ki jih je gibanje doseglo v tem letu, da so vidni navzven, da jih ljudje, ki niso v gibanju, tudi opazijo? Jaz mislim, da so predvsem konkretni dosežki v tem, da je gibanje poleg akcij, ki so mogoče malo manj vidne, bilo središče, okrog katerega se je opozarjalo na nekatere stvari v naši družbi. Ta opozorila bomo seveda poskušali dajati še vnaprej. Gospod Bojevnik, če bi se predsednik Drnovšek odločil za ponovno predsedniško kandidaturo, ali bi ga gibanje podprlo? Ne vem. Mislim, da bi ga prav gotovo jaz osebno podprl. Gibanje se pa v tem prav gotovo ne bi izrekalo množično, sem pa prepričan tudi iz današnjega aplauza, ki ga je dobil, da bi ga vsi člani podprli. A vi mislite, da bo kandidiral? To morate vprašati njega. A vi mislite, da je s tem, ko se je poslovil z vrha gibanja, da je s tem nakazal, da ne bo več politično deloval ali pač, da bo nastopil na volitvah? Ne vem. Iskreno povedano ne vem, niti ga nisem vprašal, ker me to iskreno povedano zanima prav tako kot vas, ampak to je njegova osebna odločitev in jo bom prepustil njemu. Hvala. Ali bo mislite, da bi gibanje bilo zdaj- potrebno, da kandidira za predsednika ponovno? Seveda me izzivate, jaz bi ga podprl, če bi. Ali bo gibanje šibkejše, ko Janez Drnovšek ne bo več predsednik? Da. V kakšnem smislu bo šibkejše? Šibkejše bo pač o tem, da je dr. Janez Drnovšek karizmatična osebnost, ki lahko pritegne veliko število ljudi, da to mi iz druge vrste prav gotovo nismo. In zato pričakujemo, da bo se aktivno vključil v delo gibanja in še naprej nas povezoval. Sedaj sem videl tukaj, da mi je gospod povedal, da je vaše članstvo točna številka 3200 in še nekaj novih članov danes. Ali to pomeni, da bo to članstvo šlo v osip, zaradi tega, ker ste vi iz druge vrste prišli na prestol? Upam, da ne. Mi se bomo trudili, da se to ne bi zgodilo, je pa seveda vse odvisno od tega, kakšno aktivnost bomo vodili. Kateri svetovni problem je za vas največja prioriteta kot gibanje? Revščina in lakota. A mi lahko samo še zaupate, ali lahko nekdo na vas politično vpliva? Oziroma se lahko... Ne razumem vprašanja. Ali lahko tudi vas zavede v politiko? Jaz mislim, da se ves čas gibljem na robu politike. Bil sem mestni svetnik, bil sem v stranki, tako da zdaj, ko sem sprejel to funkcijo, se bom seveda iz politike moral malo odmakniti. Se boste, resno? Da, resno. Ok, hvala lepa.